Za posnetki, ki le nekaj dni pred državnozborskimi volitvami skušajo pokazati koruptivnost vladajoče politike in v katere sta se med drugim ujeli nekdanja pravosodna ministrica Dominika Švarc Pipan in odvetnica Nina Zidar Klemenčič, stoji izraelska organizacija Black Cube, nekakšen zasebni Mossad, so prepričani nevladniki. 22. decembra lani naj bi se predstavniki podjetja sestali s predsednikom SDS Janezom Janšo, trdi novinar Mladine Borut Mekina. V SDS odgovarjajo, da bi si izraelsko podjetje zaradi razkritij v Sloveniji zaslužilo spomenik, a da zanje do danes še niso slišali. Podrobneje Marko Gregorc. Priča smo zgodovinskemu vmešavanju v slovensko demokracijo in napadu na slovensko suverenost, je v premajhni dvorani lokala v središču Ljubljane za vse medije povedala direktorica inštituta 8. marec Nika Kovač. Ob njej sta ugotovitve o posnetkih, ki javnost pretresajo tako po vsebini kot nastanku, komentirala še poznavalec družbenih omrežij Filip Dobranič in novinar Mladine Borut Mekina. Te posnetki v resnici nakazujejo na prakse, ki se pojavljajo v drugih državah. V prakse, kjer avtoritarci skušajo prelomiti z volitvami, kjer avtoritarci skušajo narediti vse, da se same volitve spremenijo. Da za posnetki stoji izraelska organizacija Black Cube, so prepričani govorci, glavni dokaz pristanki izraelskega zasebnega letala na brniškem letališču. To letalo je tukaj pristalo vsaj 3-krat, in sicer novembra, decembra in zadnjič februarja. Vsakič je priletelo iz Tel Aviva. Največ informacij je o drugem pristanku v Sloveniji, ko se je letalo na Brniku zadržalo dobre 3 ure, pravi Mekina. Na podlagi pričevanj virov, ki morajo ostati anonimni, javnih podatkov in dostopnih informacij, nam je uspelo identificirati 2 od 4 potnikov. Dan Zorela in Gjora Ejland naj bi se na sedežu SDS oglasila 22. decembra lani. Pred stavbo naj bi jo sprejel sam predsednik SDS Janez Janša. Gre za ustanovitelja podjetja Black Cube in nekdanjega vodjo sveta za izraelsko nacionalno varnost. Podjetje pa, da se je že vpletalo v notranje zadeve drugih držav, opozarjajo nevladniki. Res je pomembno, da razumemo, da poleg tega, da vemo, da sta ti 2 osebi stali v Sloveniji in šle na sestanek, stvari, ki se nam tukaj dogajajo, so točno take, kot jih počne ta zasebna obveščevalna agencija že več kot 10 let. Med drugim so se vpletali v volitve na Madžarskem in skušali diskreditirati žrtve spolnega izprijenca Harvija Weinsteina, naštevajo nevladniki. Zorela je bil zaradi vohunjenja in izsiljevanja zoper protikorupcijsko tožilko Lauro Kövesi obsojen v Romuniji. Delovanje organizacije dobro poznajo tudi Izraelci. Almost completely unknown who's the clients and where the operations are happening. V SDS so se na razkritja odzvali zgolj pisno in precej cinično, citiram, podjetju, agenciji ali karkoli je že Black Cube, ki se omenja kot izvor posnetih izjav o korupcijskem kriminalu slovenske levičarske elite neslutenih razsežnosti in za katerega podjetje slišimo prvič, bi morali po našem mnenju postaviti spomenik sredi Ljubljane. Če so vso to korupcijo neslutenih razsežnosti namesto domačih preiskovalnih organov res razkrili oni, so slovenskim dokoplačevalcem prihranili na stotine milijonov evrov. V stranki upajo, da se objave novih posnetkov ne bodo ustavile, potem ko se je vlada v četrtek odločila, da se ne pridruži tožbi proti Izraelu. Od institucij pričakujejo, da bodo onemogočile organizirano kriminalno združbo, ki da si je podredila državo. Ničelno toleranco do korupcije so sicer izpostavili tudi nevladniki. Sama sem tudi prepričana, da je čas, da se kakšen župan zamenja. Da še preverjajo avtentičnost posnetkov in sume, da je bilo storjeno kaznivo dejanje, so nam sporočili s policije. Z varnostno-obveščevalne službe pa, da spremljajo organizacije, ki ogrožajo ali bi lahko ogrožale nacionalno varnost, a so ti podatki tajni.